Madžarski premier Viktor Orban se bo jutri v Nemčiji srečal z nekdanjim nemškim premierjem Helmutom Kohlom. Ta velja za očeta Združene Nemčije, saj je bil eden najvplivnejših politikov med leti 1982 in 1998. V času slovenske osamosvojitve je imel eno izmed najpomembnejših vlog pri mednarodnem priznanju Slovenije. Bil je mentor Angele Merkel, a že nekaj časa tudi njen kritik. Uradno ni znano, o čem se bosta Orban in Kohl pogovarjala, predvidevamo pa lahko, da bo Orbanov obisk pri Kohlu potekal v sklopu njegovih diplomatskih prizadevanj za spremembo evropske migrantske politike.